dobrodošli, dragi moji, v novem vlogu. Danes je malo drugače, ko vidite prvo, da govorim slovensko. What? Ja, danes sem se v bistvu odločil, da bom prav posebno video v slovenščini in sicer z enim posebnim razlogom. Ker bom danes vam pokazal oziroma bom sprejel en izziv. In sicer ta izziv se imenuje, koliko smokijev lahko pojem v eni minuti. Kukor jaz vem iz otroštva, ker v otroštvu sem zelo rad jedel smokije, še zdaj jih, no. Vem, da so smokije zelo masni, tako da po mojem bom kar težko to šel čez, ampak bom probal, se bom potrudil za vas. Se pravi tako, da ja, evo ga, smokij, spremim izziv, evo, danes vam pokazal, da jaz to zmorem. Najprej rabim smokije. Zdaj smokijo, preštel se eno vrečo smokijo, noter jih je bilo 230. Zdaj, če sam pojem polovico tega, bom za sebe rekel, da kot nek uspeh. Bom probal, no, v glavnem ne vem, če mi bo ratal. Dokaj sem teh smokijo, drugače, dokaj sem teh smokijo. Se pravi še enkrat, v eni minuti bom probal pojesti čim več smokij kot vlaka. Se pravi, v eni vreči je 230, saj mislim, no, toliko jih je bilo pač v eni vreči, ko sem preštel, ne vem, bom videl. Lada jih je kaj manj ali več, ali pa se ni važno, bi jih toliko, če prijem do 100, bo dobro. Šel bom zelo hiter, tako, ker eni minuti je zelo malo časa. Se pravi, v eni minuti bom probal pojesti čim več smokij. Gon. Evo jih. O, moj bok. In ko bom jedel, ne bom imel nič nobene vode zraven, ker se mi zdi, da bo malo teže. Tako da... Kaj imam tak feeling, da se to ne bo dobro končalo? A ste pripravljeni, smoki? Ja, smo. Pojej me. Ok, dobro. Evo, timer na telefonu. Ko dam start, začnemo jesti. To je to. 3, 2, 1. Fuck. Ok, smo pripravljeni, se pravi, telefon imamo, timer je, 3, 2, držite pa se, 3, 2, 1, in let's go! Moj bob. Oh, fuck. Ja. Prvi, ti to brez vode, fuck. Fuck mu. Ne bo sva. Bo se sva. Oh my god! I'm so good! I'm so good! Oh fuck! Jaz mislim, da bo to lahko. Dejansko... Jih nisem dač pojedal. Zdaj najboljše, da preštejem, koliko sem jih dejansko pojedal. Spravi, da odštejemo tiske, kar smo jih imeli, pa da dejansko vidim, koliko sem jih pojedal. V eni minuti. 190 smoki jo še ostali. 190. Se pravi, 230 minus 190 je 40. Verjetno se vam, ko gledate ta izziv, se vam zdi lahko vredo. Ajde, tako da vam jaz delam nazaj. Izziv. To so bi vse, da se sami posnamete, da vidim, koliko smokijo lahko vi pojete v eni minuti. Video potem objavite na svojem Facebook page, zraven še tagite lahko mene in smoki, da bodo ljudje iz smokija videli vaš posnetek, koliko smokijo lahko vi pojete v eni minuti. To je to za ta video, upam, da bi bil video všeč, dejte en velik like na ta video, komentirajte spodaj, kaj si mislite, ful sem bil slab, mislim, zelo pač, res, jaz sem, res, ampak, vem, da vam zgleda to zelo lahko, ampak dejansko vam moram povedati, da ni lahko, ker vaša ust, tak, ne vem, ne moreš požirati sploh v glavnem, te smoki so res, ali ne vem, ali so masni, ali kva je noter v glavnem. Da, to je to, hvala lepa, da ste gledali, to bi bilo vse danes od mene in pričakujem vaše videe. Čau!